Pozdravljeni! Nocoj vam bom povedala pravljico v obliki japonskega gledališča Kamishibai. Pravljica nosi naslov Zvonček, napisala jo je Anja Štefan, jaz pa vam jo bom povedala po svoje. Nekoč je živel mali sivi zajček. In ta sivi zajček je posadil drevo, posadil je hruško. In hruška je rasla in rasla, vsako leto je cvetela, hrušk pa ni dala. In zato jo je zajček vsakič, ko je prišel mimo, vprašal. Je rekel: hruška, hruška, kdaj boš dala hruške? Pa je hruška rekla: saj bom, ampak ne še takoj. In naslednjič, ko je šel zajček spet mimo, jo je spet povprašal. Je rekel: hruška, hruška, pa kdaj boš dala hruške? Saj bom, je rekla hruška, ampak ne še takoj. In zajček je bil zelo potrpežljiv, je čakal in čakal, hruška pa je rasla in rasla, dokler ni zrasla skoraj do neba. Nekega dne pa, bil je en tak vroč poletni dan, si je zajček zaželel hladne senčice. In kam gremo poleti, ko si zaželimo sence, če ne pod kakšno mogočno drevo? Zajček je prišel pod hruško, takrat pa je na eni izmed največjih vej zagledal, da se nekaj lesketa, nekaj se je svetilo, nekaj se je bleščalo. In ker je bil zajček zelo radoveden, je stekel po listov, prislonil jo je k drevesu, splezal po lestvi navzgor in tam zagledal prekrasen zvonček iz čistega zlata. Zajček se ga je dotaknil in glej, padla je hruška. Zajček se ga je še enkrat dotaknil in spet je padla hruška. Joj, pa saj sem našel pravi zaklad, se je razveselil zajček. Odvezal je zvonček, splezal z njim po lestvi navzdol in se usedel na zeleno travo tam pod drevesom. V roke je prijel zvonček in začel cingljati. In je cingljal in cingljal. Joj, koliko je bilo hrušk, koliko je bilo sladkih, zrelih hrušk. Zajček se jih je tako najedel, da je imel trebušček velik kot cocek. Ampak cingljanje je slišal še nekdo. Cingljanje je slišala tudi lisica. Je prišla bliže, je pogledala izza drevesa in kaj je videla? Zajčka z zlatim zvončkom v roki in kupom sladkih hrušk pred sabo. So se ji pocedile sline lisici. Bi tudi ona imela zvonček, bi tudi ona jedla sladke hruške. Je prišla do zajčka pa je rekla: zajček, zajček, daj mi zvonček, ti bom dala repice zanj. Ne dam, je rekel zajček, ta zvonček je moj. Zajček, daj mi zvonček, boš? Je bila vztrajna lisica. Ne dam, ta zvonček je moj, hrušk ti že dam, hrušk, zvončka pa ne, je rekel zajček. Zajček, če mi ne daš zvončka, te bom kar požrla, je rekla lisica. In je zagrabila zajčka za ušesa in ga je tresla in tresla in zraven škrtala z zobmi. Kako se je prestrašil ubogi zajček. Kaj je hotel revček? Lisici je dal zvonček, lisica ga je pograbila in tekla z njim, je tekla, dokler ni pritekla vse do svoje bajtice.
Tam je zagrnila vsa okna in zaklenila vsa vrata, da je ni mogel nihče ne videti, ne slišati. Potem se je usedla na tla, tam v svojem brlogu, prijela v roke zvonček in pričela cingljati. In je cingljala in cingljala. In je bilo hrušk vedno več in vedno več in vedno več in vedno več. In nazadnje preveč. Jih je bilo toliko, da so se kar usule na ubogo lisico in jo pokopali pod sabo. Joj, kako je zdaj jamrala lisica. Joj, jaz ubožica, na pomoč, rešite me, joj, na pomoč, jaz ubogoreva. A kaj? Okna so bila zaprta, vrata so bila zaklenjena. Nihče jo ni mogel ne videti in ne slišati. Aha, sigurno pa vas zanima, kaj se je zgodilo z zajčkom. Zajček je kot kakšen kupček nesreče čepel tam pod hruško in milo jokal. Grenke solze so mu povzele po licih. Joj, trojoj, zajček, ti si božček moj, je govoril sam sebi. Takrat pa je mimo prišel medved. Copa, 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 copa. In je rekel: ja, zajček, kaj pa se je zgodilo takega? Zakaj ti grenke solze? Joj, medved, ko bi vedel, je rekel zajček. Našel sem tak prekrasen zvonček iz čistega zlata, če si pozvonil, mi je dal hrušk, pa je prišla mimo lisica in mi ga vzela in zdaj ga nikoli več ne dobim nazaj. Joj, prejoj. Pa je rekel medved: veš kaj, zajček, eno lisico bova pa že ugnala v kozji rog, boš ti že videl. Joj, medved, ti ne veš, kakšne so lisice. Lisice, one imajo ostre zobe, zajček pa ne. Lisice imajo ostre kremplje, zajček pa ne. Lisice so zvite, zajček pa ne tako. Pa je rekel medved: veš kaj, eno lisico pa že lahko ženeva. Pridi. In sta šla medved in zajček, sta šla na pot proti lisičji hišici, da dobita zvonček nazaj. Sta hodila in hodila, dokler nista prišla do lisičjega brloga. Tam sta potrkala na vrata. Nič. Sta potrkala še enkrat. Spet nič. Potem je pa medved tako pobutal, da so se kar vrata sama odprla. Kaj sta zagledala medved in zajček, ko sta vstopila v lisičjo hišico? Tam sredi izbice je na tleh ležala lisica, pokrita s hruškami. Samo rep je gledal ven, pa malo tačk, no pa še malo ušes. In še vedno je jamrala, še vedno je stokala. Ja, jaz sem božica, revica, sem na pomoč, rešite me. Pa je rekel medved: ja, botrica, ja, kaj se je pa zgodilo takega? Joj, tisti nesrečni zvonček, je rekla lisica. Kakšen zvonček? Je vprašal medved. Ja, veš, zajček mi je dal tisti zvonček. Kaj? A da ti ga je dal? Še lagala se boš ti, zvita repka, zvita pregnana, boš ti že videla. No, se mi ga ni dal, ukradla sem ga, ampak obljubim, da mu ga vrnem, samo če me rešiš. In ker je bil medved zelo prijazen, je rešil lisico izpod hrušk in lisica je zajčku res vrnila zvonček. Kako
Tako vesel je bil zajček, kar skakljal je tam po travniku, zvončkljal in si pel pesmico. Ampak lisica, zajček dolgoušček, lisica pa nikoli več ni marala jesti hrušk. Ji niso več dišale. Potem pa je zazvonil zvonec in naša pravljica je konec.